A, lepo pozdravljeni vsi tisti, ki ste se slučajno spotaknili ob talje program ali pa vam je že kako naho prišlo, da slavimo 300. obletnico rojstva Petra Pavla Glavarja in je tale, tokrat televizijski dogodek namenjen ravno temu. Oglašamo se iz beneficijske Glavarjeve hiše, ki ima pomembno mesto v komenski zgodovini. Glavarjo je postavil, da bi v njej bival tretji duhovnik župnije, kasneje pa je ustanovil prvo šolo v komendi in v njej bival zadnje mesece službovanja v komendi. Ves čas pa je imel in je še tudi danes to njegova dragocena knjižnica. Občina Komenda, ustanova Petra Pavla Glavarja in pa čebelarsko društvo Petra Pavla Glavarja Komenda so se tokrat čutili pozvani, da kljub tem zoprnim korona časom na primeren način obeležijo to obletnico. Zato, drage gledalke in spoštovani gledalci, Še posebej lepo pozdravljeni iz njihove strani. Spomini naplnjujejo sedanjost in oblikujejo prihodnost. Zaradi njih smo polni optimizma in najsi priznamo ali ne, včasih tudi pesimizma. Pretekle koronske zoprnije so do dobra zakomplicirale naše bivanje, ampak občina Komenda, ta kraj nas je, verjemite ali ne, dragi Komenčani, na tem strateškem prepihu zazna zaznamoval. Zaradi posebnimi lastnostmi. Prav gotovo smo dobili velik del gorenske trme, morda delček ljubljanske svetovljanskosti in pa neoključnega in krenega duha, ki ve iz bližnjih kamniških plenin. Morda se tega ne zavedamo, ampak na nek način smo zavedeni zaznamovani. Tako kot je ta pečat komenskosti nosil v seboj vedno tudi Petr Pavel Glavar. Z vsem tem in z glavarjem za podlago in za vzor, z rehocenimi spominjami na njegovo trmoglavo ustrajanje in neomajnost, pa se lahko optimistično zazremo v prihodnost kljub vsem peripetijam in zoprnijam, ki, ki nas verjetno obkrožajo. Praznovanje spomina na Petra Pavla Glavarja je ustanovi Petra Pavla Glavarja še posebej blizu in v čast. Zakaj je temu tako, nam bo povedal predsednik njene uprave, Gospod Štefan Petkovšek. Dobro večer. Spoštovana župana občine Komenda in Mirne, predsednik Čebelarske zveze Slovenije, nagrajenci, gledalke in gledalci. Človeka vznemirja potovanje. Pa naj bo to pot na dopust ali v neznano, polet v vesolje ali odkrivanje neraziskanih globin morja ali podzemlja. Kaj pa potovanje v času, recimo v preteklost? Kakšna je bila Komenda v 18. stoletju? V tem potovanju bi v Komenski župniji s 3000 prebivalci srečali večino ljudi živeti v skromnih, prenaseljenih lesenih bajtah. Srečali bi lahko naprimer čubra iz križa, koncilija iz suhodol, kepica iz most ali pasteletove iz podbožšta, kosirnike iz dobrave, zadrgala iz kaplje vasi, družino petek iz aplence ali petrlinove iz klanca. Videli bi vsi brez vodovoda in kanalizacije, bajte in grunt bi imeli, bi ne imeli strojev za obdelovanje zemlje. Poleg kmetov bi srečali še trgovce z konji, tesarje, kovače in tkalce. Nič čudnega bi bilo, če bi vas povabili sesti klončarskemu vretenu, saj so prav v komendi izdelovali najboljše ločene posode. Bili bi med redkimi posamezniki, ki bi znali pisati in brati, pa kljub vaši precejšnji razgledanosti, bi latinščine, jezika izobražencev, ne znali. Videli bi, da je zdravje ljudi in živali bolj ali manj prepuščeno ljudski iznajdljivosti in modrosti. In če bi ne pazili na higieno, bi lahko zboleli za korelo ali etiko. Ko tako vtumišljivo potujemo v preteklost, je jasno, da smo tehnološko močno napredovali, a v nečem smo si enaki. Ne glede na čas, si človek želi isto. Varnost, pripadati, ljubiti in biti ljubljen. Tudi v 18. stoletju si je človek upravičeno želel boljših pogojev zase in za svoje bližnje. Ne glede na čas, velja, da ko so osnovne potrebe zagotovljene, se odpre prostor za ustvarjalni nemir. Glavar je to človeško naravo dobro poznal. Na vse te potrebe je odgovoril. Kako je mogel najbolje. In z današnjo časovno oddaljenostjo moramo reči, da je pri tem dal vse od sebe. Dejaven je bil na mnogih področjih in se je izkazal kot nesebičen dobrotnik, predvsem tistim, ki so pomoč in znanje nujno potrebovali. Nesebičen dobrotnik. Danes že poznamo močno zdravilo proti sebični. Vas je zagledeni drži. Prostovoljstvo je zdravilo za različne težave v skupnosti. Daje nam poguma, da na mesto nerganja, manjka nam to in to, pokažemo moč sodelovanja in solidarnosti. Na mesto, da čakamo, da bi drugi kaj spremenili, izkoristimo čas za to, da mi storimo, mogoče samo majhno, premembo na bolje. Prostovoljstvo nas končno usposablja, da znamo sprijeti in dajati pomoč. Prostovoljci ustanove Petra Pavla Glavarja želimo to, kar je Glavar živel, posredovati naprej. Krepiti hočemo torej zavest, da prava odgovornost ne vključuje samo skrb zase, ampak tudi občutljivost za druge, v našem primeru za našo lokalno skupnost. Ustanova Petra Pavla Glavarja deluje v občini Komende in širše že 22 leto na področjih štipendiranja in razvoja talentov mladih. Zagotavljamo humanitarno pomoč, pripravljamo cikl predavanj znanja za zdravje in koncerte znanimi slovenskimi glasbeniki. Radi se ponudimo pri temah, ki terijo nekoliko več razmisleka, recimo o človekovih pravicah, menevanju. In kaj je potrebno za začetek s premem? Bienalno pripravljamo, prireditev, množimo talente, kjer se mladi in odrasli občani predstavijo s svojimi veščinami in znanjami. V tem letu smo uspešno pridobili status nevladne organizacije v javnem interesu na področju vzgoje in izobraževanja, ter na področju družinske politike. Člani uprave to doživljamo kot potrditev ustreznosti dosedajnjega dela. In močno spodbudo za nadaljne delo, predvsem na področju dela z mladimi. Priložnosti za ustvarjalno sodelovanje v ustanovi je precej. Zato vas vabim, da se nam po svojih močeh pridružite in svoj ustvarjalni nemir delite s skupnostjo. V Komendi smo res lahko veseli, da je velika večina glavarjeve dediščine ohranjena. Zato upamo, Da bodo čez 300 let še znali ceniti glavarjev zgled in dediščino. Če ne drugega, upamo, da se bo tudi takrat našel nekdo, ki se bo vprašal, odkot kraju ime Kommenda in kakšna je zgodba teh starih, kar malo nostalgičnih stavb. Upam, da se bo našel nekdo, ki bo vprašal, odkot ljudem ideja, da okolik kapele v Lanšprežu rastejo. Šeststo starodobnih sadnih dreves. Ko boste naslednjič prišli v Komendo in šli peš proti vrhu hriba, mimo stoletnih stavb in glavareve lipe, imejte v mislih, da je nekoč iste stopinje delal tudi Petr Pavla Glavar, od beneficijata do crkve in čez prag. Njegov korak je moral biti trden, odločen, z jasnim poslanstvom. Polnime vere in požrtvovalnosti. To je naš glavar, to je zgodovina našega kraja. Življenje je Petra Pavla Glavarja trdo preizkušalo in ga vodilo marsik je po svetu. Največji del svojega aktivnega delovanja pa je vendarle preživel v komendi. V tistih časih gledavarjiv, vsekakor, ni bilo lahko, ampak pomagala mu je že omenjena pristna gorenska trma in njegov razgledan um. Morda pa si je pomagal s tisto svetopisansko priliko o sedmih debelih in sedmih suhih kravah in si jo na kopičenih težavah predstavljal. Tale pa zagotovo zadnja sedma od suhih krav, in potem sledijo debele. Tudi župan ni lahko biti v kateri koli občini, še posebej pa ne v tej prepišni komendi. In tudi naš župan lahko, tako kot glavar, verjame, da je to zadnja od sedmih suhih krav in bo da bodo menda zdaj sledile debele. Kaj o usporednicah z glavarjem oziroma na splošno o glavarju? meni naš župan, pa bo seveda povedal, kar sam gospod župan Tomaž Stani slabo gaja. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, spoštovani gostje, lepo pozdravljeni iz komende, iz glavarjevega beneficijata stavbe kjer je velikan čebelaštva, velik humanitarec, dobrotnik, duhovnik, gospodarstvenik, preživel kar nekaj svojih let. Veliko o njegovem plodnem delu je raziskano in tudi dostopno. Marsika njegova lasnost, njegovo delo za nas in naše prednike, pa verjetno nikoli ne bo poznano. Kljub epidemiološkim razmeram Se pod okriljem ustanove Petra Pavla Glavarja, kar najbolje potrudili, da ob 300. obletnici rojstva Petra Pavla Glavarja so prispevali k obeležju tega visokega jubileja. Hvala vsem. Spomin na preteklost in dobra dela, ki so jih posamezniki opravili za druge, za nas, pomoč revnim, slabotnim, neukim, je potrebno ohranjati, spoštovati, ceniti. Prenašati pomen njihovih del na naše naslednike, da ne zaidejo v pozabo. Očina Komenda je na našega rojaka Petra Pavla Glavarja ponosna. Ponosni smo in moramo biti na vse naše prednike, ki pomembno prispevajo k razvoju. Tudi na Glavarjeva dela in na njegovo zapuščino smo ponosni. Ne na zadnje je tudi stavba, v kateri se nahajamo. Plot njegovega delovanja v komendi. Nasproti tega objekta je Glavarjeva bolnica, zgrajena sicer po njegovi smrti, a s sredstvi, ki jih je doniral Petr Pavel Glavar. S tem svojim dejanjem je želel poskrbeti za revne bolnike brez sredstev in potrebne pomoči, ter zdravstveno osebje, tako iz območja Lanšpreža, kjer je preživel svoja zadnja leta, kot iz območja komende. Oziroma, takratnega območja Komenske pare, ki ga je pokrivala župnija Komenda. Petru Pavlu Glavarju ni namenjena le nočna prireditev, kar nekaj prireditev bo tekom letošnjega leta potekalo obokrogli obletnici njegovega rojstva. V drugi polovici leta je predvidena izdaja zbornika o Petru Pavlu Glavarju. V organizaciji Čebelarske zveze Slovenije je v jesenskem času predviden pohod, Od rojstnega kraja Petra Pavla Glavarja do kraja, kjer počiva, iz Komende do Lanšpreža. Po tej slovesnosti si boste lahko ogledali dokumentarni film o Petru Pavlu Glavarju. Tudi čebelarsko društvo Petra Pavla Glavarja Komenda predvideva slovesnost v jesenskem času, ko upamo, da ne bomo več obremenjeni s slabimi epidemiološkimi razmerami. Občina Komenda. Pa bo v čas Petra Pavla Glavarja na pročelju Glavarjeva špitala, Glavarjeve bolnice, namestila spominsko ploščo. Hvala vsem. Hvala Petru Pavlu Glavarju. Glavar je po 20-ih letih duhovniške službe v Fariji, župniji Svetega Petra na Kranskem. Težkim srcem nadaljeval na Lanšprežu pri Mirni na Dolenskem. Tudi tam je bil vnet pastoralni delavec in gospodarstvenik. Vabim vas, da prisluhnemo besedam župana občine Mirna Dušana Skerbiša o pomenu Petra Pavla Glavarja za njihovo občino. Poglejmo posnetek. Ponosen sem, da je Petar Pavel Glavar svoj del življenja preživel tudi na grščini Lanšpreš primerni, ker je spodbujal kmete k pravilnemu kmetovanju, ker je svoj del seveda posvetil tudi čebelarjenju in slovenski čebeli. Petr Pavel Glavar je na območju današnjega Launspreja imel svojo domačijo, skrbel je za živino, skrbel je za sadovnjake, skrbel je za čebele, imel je veliko panjev in seveda v šoli, ki jo je ustanovil leta 81, 1781, je poučeval mlade, mlade na dobudne. Občane takratnega tega območja, o čebelah. Žal je njegovo življenje se prezgodaj prekinilo, že v 63. letu je premenil. Vendar zapuščina Petra Pavla Glavarja, tudi po 300 letih od njegovega rojstva, živi in bo živela še nadaljne leta. Kajti te na tem področju Lanču Preža želi čebelarsko društvo Trebne obogatiti spomin na Petra Pavla Glavarja z pani, z sodovnjakom, z medovitimi rastlinami in z ureditvijo celotnega prostora. Žal je od vsega gospodarstva Lanšprškega gradu ostala le še kapela, ki je v veljasti občine Mirna. Občina Mirna bo z veseljem sledila besedi Petra Pavla Glavarja in naredila veliko na področju samega. Spoznavanja z čebelami, Spodboja, spodbojali bomo seveda tudi domačine, da bodo sadili pravi, medovite rastline. Ravno tako bomo v občini Mirna naredili tudi lepov drevored v spomin na delo Petra Pavla Glavarja in ta lepov drevored bo segal od športnega parka na Mirni proti Mirenskemu gradu. Na ta način želimo tudi mi dati svoj prispevek k eh, dobremu, kvalitetnemu obdelarjenju eh, in preživetju eh, pristne slovenske čebele, ki ima vsekakor eh, svoj pomen in eh, svojo značilnost. Mi moramo vsi skupaj skrbeti za to, da bo slovenska čebela eh, živela še leta in leta, tudi v obdobju eh, atomske in bilo kakšne dobe. Mladinski pevski odbor Osnovne šole Komen da Moste že vrsto let sodeluje z ustanovo Petra Pavla Glavarja, ko pripravijo skupne pesmi z glasbeniki na njihovih janovarskih koncertih. Tako so nastupili že z Zerojko, z Nuško Drašček in s prifarci. Tudi tokrat so se dekleta odzvala našemu prijaznemu povabilu in za ta dogodek pripravila tri pesmi. Vokalna skupina ansambelske igre deluje v okviru izbirnega predmeta v Osnovni šole Komen da Moste kjer dekleta razvijajo svoje glasbene sposobnosti v večglasnem petju in tudi igranju na različne inštrumente, klavir, flavto, orfo, a glasbila. Danes se vam bodo dekleta predstavila s tri glasnim petjem ob inštrumentalni spremljavi. Zapela bodo dve pesmi iz znanih Disneyjevih filmov, Pepelka in pa Mala morska deklica. Pa si poglejmo posnetek. Vsi poznajo Glavarja kot pčelarja in res je bil odličen poznavec življenja čebel in promotor sodobnega pčelarjenja. O pomenu Petra Pavla Glavarja za razvoj kmetijstva, predvsem čebelarstva, pa nam bo spregovoril predsednik Pčelarski zveze Slovenije, gospod Boštjan Noč. Tudi tokrat si poglejmo posnetek. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, spoštovani visoki gostje. Naj v svojem imenu in imenu Čebelarske zveze Slovenije prav lepo pozdravim. Praznujemo 300 let rojstva velikana slovenskega čebelarstva Petra Pavla Glavarja. Začel je svojo pot tukaj v komendi, ker pušča trajne in globoke sledi. Pustil je neizmeren pečat v slovenskem čebelarstvu. Predvsem se je zauzemal za malega kmeta, za čebelarja, za prostega človeka. Bil je pisec prve strokovne knjige v slovenskem jeziku. Zauzemal se je za čebele, za čebelarstvo. Najbolj pomembno se mu je zdelo, da je potrebno čebelarje izobraževati. Zato je sledil sodobniku Antonu Janšu in želel, da čebelari se izobražujejo, da imajo knjige v svojem maternem jeziku. Skratka, želel je dvigniti čebelarstvo na višji strokovni nivo. Bil je tudi eden tistih, ki se je zavedal, da je čebela zelo pomembna vpraševalka, da brez čebel ni hrane, da na kmetijah. Potrebujemo čebelnjake. Bil je eden tistih, ki je želel, da so čebelari bolj cenjeni, da se jih spodbuja in v tem tudi uspel. Konec koncev imamo slovenski čebelari srečo, da ohranjamo spomine na tega velikega čebelarja. V Alanž Prežu je obnovljena kapeljica. In lahko smo ponosni, da slovenski čebelari, predvsem čebelari čebelarskega društva Petar Pavel Glavar Komenda, čebelarskega društva Trebne in regijske čebelarske zveze Petar Pavel Glavar skrbijo za zapuščino našega velikana slovenskega čebelarstva. Vesel sem, da je tudi Čebelarska zveza Slovenija prepoznala veličino tega človeka in svoja priznanja za življenjska dela poimenovala po njem. V letošnjem letu. Bomo dva priznanja podelili na Opčnem zboru čebelarske zveze in sicer za življenjsko delo gospodu Vladu Pušniku za področje apiterapije in Antonu Koželju, ki je eden najzaslužnejših za ohranjanje lanšprža in obnovo kapelice. Skratka, danes je dan, ko se spominjamo velikana slovenskega čebelarstva, na njega smo lahko izredno ponosni, kaže nam pot naprej. Treba je skrbeti za kmetijstvo, za čebelarstvo, za opraševanje, saditi medovite rasline, skratka, brez čebel ni življenja. Tega se je zavedal že Glavar in sledimo njegovim naukom. V spomin na 300-letnico rojstva Petra Pavla Glavarja, Čebelarska zveza Slovenije 10. in 11. septembra organizira prav poseben pohod, ki bo združen z dobrodelno noto. Prehodili bomo pot Petra Pavla Glavarja, od rojsne komende do njegovega zadnjega puščevališča na Lanžprežu. Več kot 70 km hoje v dobrodelni namen za vsakega, ki to zmore. Seveda bomo redki, ki bomo prehodili celotno pot, Ob poti se bomo priključevali, tako da vas vse skupaj vabim na delček poti v spomin na velikana slovenskega čebelarstva. Vabljeni. In na koncu smo v. Lepem mesecu maju želimo si, da narava ponudi nekaj dobrega za čebele, zato naj medi. Danes sem že dvakrat omenil prepišno komendo oziroma komendo na prepihu. Če tudi v takšnem ali drugačnem pomenu te besede to drži in se je od tega že marsikaj prehladilo, pa vendarle malček pretiravam. Ampak na srečo se čebele niso prehladile, pa tudi odneslo jih ni in tudi že prej enkrat omenjeno čebelarsko društvo je še vedno tukaj. In zato bo zdaj le v imenu čebelarskega društva Petra Pavla Glavarja Komenda in upravnega odbora društva njegov predsednik gospod Klemen Vidic podelil priznanja za služnim čebelarjem. Vabim predsednika Klemena Vidica k besedi tokrat uživo. Hvala lepa. Kot so že prej kolegi omenili, Peter Pavel Glavar je bil vsestranski človek. Bil je gospodarstvenik, bil je dobrotnik, bil je ekonomist, bil pa je tudi čebelar, predvsem pa je bil vrhunski učitelj. In zato bi danes rad se v imenu Društva Petra Pavla Glavarja oddalžil trm čebelarjem, ki so veliko naredili, zato da so nas naučili čebelar. Da so nam predali svoje znanje, in bi se jim rad zahvalil za njihovo življenjsko delo. Zato bi prosil gospoda Franca Preza, če se mi lahko pridruži na odru. Gospod Franc Prezel je vse nas naučil od čebelarstva. Dolgo leta je vodil čebelarski krožek, bil je mentor številnim čebelarjem in drugim tudi meni.

Hvala lepa za vse, kar ste skoro. Hvala. Prigodno, da ja. okay. bi nekaj povedal še. Spoštovani Peter Pavel Glavar je svojim načinom inovativnega čebelarjenja prispeval k napredku, širitvi in izboljšanju ekonomskega položaja. Pomembne kmetijske panoge, najprej čebelarjev na območju Komunske parke, potem pa tudi širše v regiji. Ob so, sodobnem usihanju pašnih virov za čebele, čebelarjenje na Komunskevem vse bolj pridobiva tudi na socialnem pomenu. Spoštovanje in odgovornost. Do naravnega, kulturnega in družbenega okolja so bili in ostajejo kaži pod čebelarskega društva Petra Pavla Komenda. Ob tej priložnosti se iskreno zahvaljujem članom našega društva in vsem članom Komende pri ohranjanju bogate glavarjeve dediščine. Zato želim deliti današnje dogajanje s Lehurnim. Komenčanom, ki po svojih močeh odgovorno deluje pri ohranjanju naravne in kulturne dediščine našega eminentnega prednika. Hvala vam vsem. Hvala. Še enkrat. Še enkrat hvala Je ravno dolgoletni predsednik čebelarskega društva, on bej nam pa tudi vodi plemenitno postajo v Kamniški bistrici in je tudi čebelarski mojster. Milan, tute, hvala lepa za vse. Hvala, hvala. Ja. Jaz bom pa rekel: naj medi. Ja, s tem bi se tudi jaz poslovil, naj medi. Zdaj, pa sledi še tretja in zadnja pesem učencev osnovne šole Commendamoste pod mentorstvom Marijete Čimžar: Življenje je lepo, avtorja Tomaža Domicelja v pridbi Tjaše Šimonka in v aranžmaju Dominika Krta, ki je glasov in stredno sestavil v virtualni pivski zbor. Življenje je lepo, res lepo, ne res. Poglejmo si naša virtualna dekleta. Tako, spoštovane dame, dragi gospodje, pravzaprav smo formalni del te priporočitve že skoraj sklenili. Morda bi tik pred koncem se spodobilo, da čestitamo vsem vam, spoštovane in spoštovani, ki praznujete obletnico Glavarjevega rojstva. In ne pozabimo, to je tudi naš osebni praznik, kajti v vsakem od nas je del Čeklavarja, torej z vrhuna meera Gorenske terme, svetovljanskega in neoklonljivega duha. S katerim nas je zaznamoval ta kraj na prepihu pod Tuniškim hribom. Čestitke, in Skupaj verjemimo, da je čas zdaj, zadnja od sedmih suhih krav, in se napotimo pogledati, kam zlomke so odšle tiste debele. Čaka pa nas še premjerno predvajanje dokumentarnega filma o Petru Pavlu Glavarju. V njem bomo srečali novinarja Marka, ki opravi nekaj intervjujev s poznavavcih Glavarjevega življenja in dela. Film pa je obohaten s odličnimi igrami, igranimi prizori Jožeta Vunška. Film so finančno financirali oziroma podprli občina Komenda, vrtnarstvo Hašprlin in pa Igor Štebe. V naslednjih dneh si bo film mogoče ogledati na spletni strani ustanove Petra Pavla Glavarja, vi pa si ga oglejte takoj zdaj. Lepo se imejte.